Hvala za vabilo, oziroma predstavitev. Predvsem pa hvala prejšnjim sogovornikom tukaj na, pred vami, so, ki so naredili zelo dober uvod. Namreč pri svojem delu se predvsem ukvarjam to, da iščem povezave med naravo in med poslovnim svetom. In pretekli predavatelji so predvsem omenjali dihanje, kako je pravzaprav osnova vsega, kar pravzaprav počnemo dihanje. Ker sami vemo, da približno brez zraka zdržimo 3 minute, brez vode 5 dni, pa brez hrane mesec dni. Spravi, je dejansko zrak oziroma dihanje tisto, kaj je pravzaprav najbolj pomembno oziroma na kar moramo biti najbolj osredotočeni. In če primerjam dihanje, spravi, kot osnovni organ so pljuča, potem z funkcijami v podjetju lahko rečem, da so kadrovniki pravzaprav pljuča podjetja. Tisti, ki pravzaprav določajo tempo oziroma na nek način, na kak način se bo pravzaprav stvari odvijati. Seveda je pomemben core business, kaj podjetje dela, kako prodaja, njegova zgodba, ampak na koncu so tisti ljudje. Direktori največkrat razmišljajo o tem, da je kadrovnik tisti, ki razvija kader. Pa ni res. Kader razvija vedno vodja za svojim zgledom. Kadrovnik je pa tisti, ki je suport celotnemu sistemu. Spravi, kadrovniki morajo zelo dobro poznati celotno ustroj podjetja, predvsem cilj podjetja in v skladu z tem poiskati pravilni kader oziroma tisti, ki predvsem pašajo v to zgodbo in seveda potem skrbeti za tisti mehek del v podjetju, komunikacije, izobraževalne poti oziroma nuditi support, da se pri teh kadrih predvsem spodbuja njihov potencial, ne pa, da se zgodi, da se ljudje skurijo na delovnem mestu. Namreč, ko nekdo pravzaprav reče, da je zgorel na delovnem mestu, ali pa bom mogoče drugače povedal, mislim, da v lanskem letu je bila izgorelost zdaj priznana kot uradna bolezen. Zdaj, jaz gledam na to kot podpiranje lenobe. Namreč izgorelo se zgodi ne zato, ker delamo preveč, ampak ker sebe ne poznamo in delamo nekaj na silo. Ker mislimo, da nekaj moramo delati. V osnovi bi pa vsak, ki pride v podjetje, najprej moral jasno vedeti, kaj je cilj podjetja. Predhodno pa mora sebe dobro spoznati. Kaj so njegovi osebni cilji? In potem delo, ki ga upravlja v podjetju, prilagoditi svojim osebnim ciljem. To ne pomeni, da mi izkoriščamo podjetje, ampak da mi damo maksimalno podjetju, kaj lahko v skladu z svojimi, bom rekel, zdravimi mejami in mi dobimo od podjetja točno tisto, kar podpira naše osebne cilje. Dokoliko na ta način pristopimo k delu, se ne more zgoditi, da izgorimo. Izgorimo samo takrat, ko se nam nekaj ne da. In prvi pogoj za to, da sploh lahko pravzaprav začnemo delati, oziroma da smo nekako stabilni, ker veliko krat slišim posamezniku, ko rečejo, večinoma dneva sem miren, ampak pride situacija, ko znorim, ko ne morem sam sebe kontrolirati. To pomeni, da je nek psihični moment v nas samih močnejši od našega telesa. Se pravi, prva rešitev je zato, da ima telo dovolj kondicije in pravo gorivo. In še vedno je najbolj pomembno to, ne, ni pomembno, da mi vsak dan treniramo. Moramo pa pravilno trenirati za svoje telo. Spravi, moramo zelo dobro poznati, kdo pravzaprav smo mi.
In to, kar je Mihela čisto v začetku povedala, da ko oni pridejo v podjetje in izmerijo pravzaprav stanje podjetja, pomeni, da zmerijo ožilje oziroma notranjost vsakega posameznika v podjetju. In na ta način lahko delodajalec ali pa kadrovnik dobi v bistvu povratno informacijo, kakšno je dejansko stanje njihovih zaposlenih. Kje so tiste kapacitete, koliko je potencial posameznika izkoriščen. Vedno imamo fizično omejitev. Zato je pri tem dihanje toliko pomembno. Vedno se pravzaprav začne z dihanjem. In če mi znamo celo telo pravilno, bom rekel, postaviti tako, da nimamo zastojev v svojem podjetju, v mislim podjetju v telesu, čeprav pravzaprav lahko tudi rečemo, da je telo naše podjetje. Na isti način, ko v bistvu skrbimo za svoje podjetje, moramo skrbeti za svoje telo. In s tem, ko pravzaprav poznamo svoje telo, znamo vzpostaviti pravilen pretok. Ne samo zraka, krvi, oziroma vseh tekočin v našem telesu. In isti način je v podjetju. Če mi poznamo svoje zaposlene oziroma sodelavce, kje so najprej njihove fizične meje, to pomeni, da jim ne nalagamo preveč stvari, kar morajo narediti. Ker ne glede na to, da je vsak zaposlen odgovoren za svoje delo in svoje meje in sam sebe, se moramo zavedati, da nekdo, ki je na višji funkciji, je njegova avtoriteta. In avtoriteta samo po sebi veliko krat izbije samozavest nekoga v kolektivu. Pa ne namerno, samo zaradi funkcije. Čeprav bi, vse upam, da se bo v prihodnje začelo tako odvijati, da ne bomo imeli več nadrejenih pa podrejenih, ampak še samo odgovorne. Spravi, da je vsak odgovoren za svojo delovno mesto oziroma svoje naloge in na koncu sam sebe. Kajti, če vsak za sebe odgovoren, potem pomeni, da je tudi avtomatsko kolektiv tisti, ki je odgovoren. Pa tu ne govorimo o kolektivni odgovornosti. Ko smo včasih poznali, ali pa še bi vedno vsi radi, da je to pač taka situacija v družbi, ne gre drugače. Ampak to pomeni, da smo bolj obrnjeni k sami sebi. In to, kar pravzaprav želim povedati, je to, da kadrovniki morajo predvsem poznati ne samo, bom rekel, umske ali pa psihične potencijale zaposlenih v podjetju, ampak predvsem njihovo celoto. Se pravi, od poznavanja njihove telesne kondicije na nek način do njihovega življenjskega sloga. Pa to ne gre za to, da morajo gledati v njegov privat san vsak dan. Ampak zato, da vejo, kako pravzaprav njihov življenjski stil lahko tviga, vpliva na tveganje samega podjetja. In seveda veliko krat naredite v začetku psihološke teste. Vkolikor delate psihološke teste, samo, bom rekel, te klasične psihološke teste, kjer je prisotna samo pisni test. Tukaj večinoma so ti testi zelo površinski. Namreč, če se vrnem čisto v začetek, se pravi, ko se rodimo, imamo pri sebi nek potencial. Ampak ni nujno, da se bo ta potencial začel v začetku pravzaprav tudi razvijati. Vse je odvisno, kako informacijo dobimo od svoje okolice. Spravi, otrok nima navodil za življenje. Ima pa v sebi ta nagon, da se uči po vzgledu, snema svojo okolico. Ne govorimo o dobesednem snemanju, ampak snema občutke in dobi pravzaprav informacijo, ali lahko razvije svoj potencial ali ne. To pomeni to, da če tisti, ki ga vzgajajo, živijo v skladu s tem, kar čutijo, potem tudi otrok dobi informacijo, da lahko živi to, kar čuti. V
kolikor okolica njegova živi v tem, pazi, kaj bodo rekli drugi, se odmikati, ne izražati, pomeni, da bo dobil prepoved živeti to, kar čuti. In, bo, in takrat se pa dejansko začne dobesedno snemati življenje okoli in v naši podzavest se posname film naše okolice in mi potem v življenjskem scenariju živimo, dokler pač nekaj ne naredimo sami sabo. In ker je v večini primerov otroci odraščajo v nezdravih družinah, nezdravih govorim v odnosih, se pravi, da starši nimajo radi sami sebe, potem ti otroci začnejo živeti neko površinsko življenje. In ko delamo te psihološke teste, psihološki testi, govorim o pisnih, večinoma zajamejo samo ta površinski tuji scenarij, ne naš pravi potencial, naše pravo bistvo. Zato je vedno priporočeno, da ko delate, ko izbirate kadre za zahtevna delovna mesta, da je še zraven nek psiholog ali pa nekdo, ki se ukvarja z oceno kadru, ker ti na ta način boste pravzaprav bo lahko preveril, koliko je pravzaprav to, kar je v testu zajeto dejansko, glede na njegovo reakcijo na določeno vprašanje. Ali pa uporabljate še kako metodo fotografije, fizignomija se ta metoda potrebuje, imenuje, ko v bistvu se gleda zunanja podoba, kje so pa dejansko naši pravi potencijali. In če primerjamo test fizignomije in en psihološki test, ki je v pisni obliki, potem dobimo razliko, koliko je pravzaprav naš potencijal izkoriščen. Zakaj govorimo o fizični podobi? Namreč, naše lastnosti in potencijali se na nek način razvijajo skozi generacije in zapisani so v osnovi v naših genih. Se pravi, da smo te stvari dobili od naših starih staršev. In to, kar je zapisano v fizični podobi, se tudi vidi v naši fizionomiji. Ne glede na to, če imamo kakve operacije, še vedno se da v bistvu pravzaprav prepoznati, kdo v resnici smo mi. Ampak glede na naše reakcije, ki pa jih dobimo v prvih šestih letih našega življenja, pa lahko v bistvu pravzaprav sklepamo, koliko živimo tisto svoje pravo življenje, pravo življenje. Če nekdo na drugi strani gotovi, da to v ravnovesju, kar govorimo, kaj smo napisali, pa naše reakcije, potem pomeni, da smo na pravi poti tistega, ko danes govorimo, živimo to, kar čutimo, delamo z srcem. Skratka, pomeni, da razvijamo svoj potencial, da nimamo veliko ovir. Vkolikor je pa to popolnoma drugačno oziroma ne v skladju, je pa osnova pravzaprav ravno to, da živimo preveč po tem, kar drugi rečejo, oziroma se oziramo na okolico. In kaj je pravzaprav najpomembnejše? Je to, da če hočemo biti uspešni, ali pa vsak posameznik na nek način tudi išče to svojo pot, ta notranji mir. Nekateri potujejo po svetu, nekateri, bom rekel, iščejo različna čudežna zdravila, ali pa želijo neke šoke doživeti za to, da bi se sami sebi prebudili. V osnovi je pa ta notranji mir samo ravnovesje. Ravnovesje v bistvu za samim sabo. In to je tisto, kar pravzaprav bi naj kadrovnik tudi pravzaprav imel informacijo od vsakega, v kakšnem pravzaprav ravnovesju sam sabo je vsak zaposlen. Namreč neposredno z nekimi informacijami ali pa načinom vodenja se da to ravnovesje spostaviti v celem podjetju, ker lahko neposredno zdravo vplivamo na posameznika. Kaj pomeni ta notranji mir oziroma to ravnovesje? Najprej moramo pogledati svoje telo. Naše telo je stroj. Se pravi, telo mora biti dovolj močno in mora imeti dovolj goriva. Zdaj govorimo o zdravi hrani, o načinu gibanja. K-
kaj je pravo gibanje, kaj je prava hrana za nekoga, ve vsak posameznik. Zato jaz vedno štart priporočam, bom rekel, neko diagnostiko ali pa medicinski pregled, zato da pravzaprav mi vidimo, kdo od znotraj smo. Ne moremo vsega videti na zven. Niso vsi znaki okoli nas tisto, kar je skrito v nas. Veliko stvari je prikritih in še spi. Lahko pa to predhodno izvemo. In šele tukaj nam lahko potem začnejo strokovnjaki svetovati, katero je pravo gibanje za nas in katera je prava hrana za nas. In kakšen je postopek, kako pravzaprav ojačati svoje telo. Spravi, najprej rabimo to fizično stabilnost. Naslednji korak, da imamo seveda sploh osnovo, da lahko napredujemo, so potem naši možgani. Namreč možgani delujejo na ta način, da oni uravnovešajo celotno telo. Možgani pa v osnovi rabijo samo svež kisik in svežo kri oziroma zdravo kri. In če oni tega ne dobijo, bojo začeli ugašati posamezne funkcije. Zato je pomembno, da smo v dobri fizični kondiciji. In hkrati, seveda, če damo možganom preveč zdravih stvari, potem bojo oni potencialno razmišljali o stvarih, ki jih imajo v svoji, ki jih obravnavajo. Zato je pomembno, da jim damo tudi ravnovesje tega, kar v življenju počnemo. Spravi, če čez dan rešujete večinoma problemov, poslovnih, pomeni, da mogoče popoldne tudi z družino, je priporočljivo, da možganom date nekaj čisto kontra. Rešujete križanke, video igrice, igrate, berete umetno, nekaj iz umetnostne zgodovine, skratka, popolnoma nekaj drugega rabijo za obravnavo. Ker če ne bojo se s tem ukvarjali 24 ur na dan. Na tretjem mestu so naša čustva. Čustva niso ljubezen, romantika, umetnost, tako kot večini časa mislimo, ampak je v osnovi naša zabava. To pomeni, da vse, kar pravzaprav v življenju počnemo, moramo iskati tisto, karkoli počnemo, počnemo na ta način, da nam je fajn, da nam je zabavno. In četrti nivo je tisti mir, se pravi nekaj za svojo dušo, se pravi v osnovi rabimo mir sami sabo, da se pravzaprav pogovorimo, kaj pravzaprav želimo. Zato veliko krat priporočam posameznikom, da imajo najprej sestanek zjutraj sami sabo in preden zapustijo delovno mesto, naredijo sestanek, spravi, kaj so sploh naredili danes, kaj so odnesli do današnjega dne in si pripravijo plan za naslednji dan. Kaj ti potem imajo možgani informacijo, da vse to, kar bodo počeli, piše tam oziroma s tem se bodo jutri ukvarjali. Se ne bodo ukvarjali s tem ne zvečer, ne popoldan. Ampak bomo lahko na ta način v bistvu kvalitetno preživeli čas z svojo družino ali pa sami sabo. V nasprotnem primeru prinesemo vse psihološke smeti v svoji glavi, k svojim domačim in potem nam tisti odnos doma umažemo, še bolj in še več umazanije prinesemo na sled dan spet v podjetje in tak iz dneva v dan, z tedna v teden, iz leta v leto. In potem v sebi, potem se čudimo, zakaj je naše okolje tako umazano. Ja, zato, ker je pravzaprav odraz naše notranjosti. Mi se ne znamo znotraj očistiti. Preveč se ukvarjamo z drugimi stvarmi. In ko enkrat začnemo sebe raziskovati, kaj je tista telesna aktivnost, ki nam je všeč, katera hrana nam je všeč, kateri ljudje so nam všeč, s katerimi se družimo, kaj je tisto, kar nas zabava, kjer vsebine so nam všeč, naenkrat ugotovimo, da več sploh nimamo časa se ukvarjati z nekom drugim. Niti nas več poročila zvečer ne zanimajo, niti nas več ne zanima, kaj sosedje počnejo. Zato, ker naenkrat se nam zdi v bistvu zabavno odkrivati samega sebe. In potem to zgleda tako, da okoli sebe naredimo en navidezni ščit energetski, ko nišče več ne moremo v nas vplivati, niti mi na drugega. In potem pomeni, da v bistvu smo pravzaprav šele takrat, ko spostavimo to ravnovesje,
na poti k samemu sebi. Temu se v bistvu v osnovi reče osebna rast. Osebna rast pomeni, ko mi vse te štiri komponente enakomerno zadovoljujemo. Vkolikor zadovoljujemo posamezne druge potrebe, ker nekdo reče, da dela na sebi, pa se ukvarja z ekstremnim športom, ali pa nekdo odide preveč v duhovnost. V bistvu v osnovi rušimo. Je to slabše, če gremo v en ekstrem, kot pa da nič ne naredimo. Vse takrat smo v ravnovesju. Namreč, ravnovesje je tista osnova, ki nam sploh omogoča, da gremo naprej. No in vloga kadrovnikov je predvsem ravno to, ne? On, kadrovnik v podjetju mora pravzaprav poznati vsakega posameznika. Ve, kako diha, kaj je tisto, kar pravzaprav njemu omogoča za to, da lahko raste, zakaj, da njegov potencial raste. Kajti, ko njegov potencial v podjetju raste, pomeni, da od njega podjetje pridobiva samo pozitivno energijo. In pravzaprav vsi skupaj tako raste. In zato je potem treba meriti pravzaprav neke vrste učinkovitost. Največja učinkovitost v podjetju je to, da se med sabo ljudje razumejo. Kolikokrat se zgodi, da se na nekem sestanku nekdo hitro na nekaj zmeni, kar bi moglo biti jutri na leto, pa še naslednjo leto potem popravljajo. Samo zaradi tega, ker se med sabo niso razumeli. In tukaj, če grem spet na naravo, vedno vzamem tok potoka v naravi. Potok teče, je bister in pitn. Spravi, okoli njega na nek način se odvija neko zdravo življenje. Če preveč vode v tem potoku, potem se zdravo odnese. Če premalo, nastane mlaka, slab okus, slab bon, živali, ki na nek način niso prijetni za oko. In isto je v podjetju. Če damo preveč informacij, potem se zaposleni ne bojo vedeli, s čem se ne ukvarjajo. Če jim damo premalo, si bo vsak ustvaril svoj film. Moramo jim pa dati točno tisto, kar je pomembno za njihovo delo. In spet, ne, kako vemo, kjer so tiste prave informacije, ali pa na kak način jim to posredovati. Samo na ta način, da bomo v bistvu vedeli, kdo pravzaprav sedi nasproti nas. In ne imeti zaradi tega tisti, ki ste v kadrovskih službah ali pa na kadrovskih funkcijah, da je zdaj pa vso njihovo breme zaposlenih na vaših ramenih. Vi tudi upravljate samo svoje delo ali pa svoje poslanstvo v tistem trenutku, ki pa ni nujno, da bo spet jutri isto. Namreč mi v življenju ne upravljamo v večini istega poslanstva skozi vso življenje, ampak predajamo pač svoje informacije. In tu se, spravi, vse, kar pač pravzaprav počnemo v življenju, ne smemo se s tem obremenjevati, ker v osnovi počnemo to za sebe in šele, ko imamo pri sebi, dovolj lahko damo drugim. In tu so potem pravzaprav tiste zdrave meje, kam pravzaprav lahko gremo. Spravi, še bolj pomembno je to, da poznamo svoje sodelavce, moramo poznati najprej sami sebe. Spravi, kdo smo mi pa in zakaj smo tukaj. Tu veliko krat, spravi, to je vprašanje, ki ne dobimo odgovora takoj na njega, ko se to vprašamo. Zato posameznikom ali pa ljudem, ki so na kadrovskih funkcijah, svetujem, da najprej začne svoje življenje organizirati drugače. Spravi, da pogledajo, kdo so. Ampak kak pravzaprav lahko na sebe pogledaš kot na tretjo osebo ali pa kdo si, če si več čas znotraj sistema. Spravi, je na nek način treba stopiti ven iz tega, kje smo. In tu pravzaprav lahko gremo korak za korakom. Na ta način, da najprej, ko sem že prej omenil, se stane sami sabo. Zjutraj se vprašajte, kako se želite počutiti konec dneva. Postavite si vprašanje. Pa mogoče tudi odgovor. In konec dneva, govorim osebnega dneva pred spanjem, pogledajte, ali se počutite tako, kot ste si zjutraj želeli ali ne. Če ne, pogledajte, kjer so bile aktivnosti skozi dan, ki so vas pravzaprav onemogočile, da bi bil tako počutje, kot ste želeli. Pomeni, da so to stvari, ki ne pašejo v vaš dan, ki so
ki v osnovi stvari, ki počnete za druge, ne za sebe. In postopoma začnite te stvari odmikati. Hkrati lahko uporabljate vajo, da se večkrat na dan vprašate, kdo sem in kaj čutim, brez da si dajete odgovore, ker bojo odgovori po 14 dneh sami po sebi prišli. In na ta način vi začnete živeti v trenutkih. Se pravi, čutiti ta trenutek. In ko boste vsak dan posebej zaključili z mislijo o občutkih, boste naenkrat imeli občutek, da živite dan za dan. V sprotnem primeru se nam to zgodi, da naenkrat cel teden odiš ali pa mesec, pa sploh ne vemo, kaj se je zgodilo. Samo zaradi tega, ker se nismo znali ustaviti. Na ta način se pa znamo pravzaprav ustavljati. Tukaj in zdaj. To je tisto, ko nam veliko krat govorijo tukaj in zdaj. Ampak nisi tega doživel, ne veš, kaj to pomeni. Je pa to trening. Spravi, mi smo v zgodnem otroštvu že daleč stran od sebe odišli. Že prvi korak življenja je bil napačen. In pot nazaj se ne da narediti z dvema korakom, ampak traja kar nekaj časa. Zato je pomembno, da začnemo trenirati vsak dan po sebe. Dan začnemo in dan končamo. Tak, vsaki dan. Približno po 3 mesecih še začnemo tisto čutiti, da smo osredotočeni sami v sebe. In šele potem, ko v osnovi začnemo čutiti samega sebe, znamo začeti postavljati svoje meje in če znamo postaviti sebi meje, da mi vemo, dokod lahko gremo oziroma do koga lahko sprejmemo nekoga blizu nas, potem na svojem delovnem mestu, spravi kadrovnika, bomo sodelavce, ne glede na to, kakve težave imajo, lahko prinesli samo v tem. Ker zelo različne zgodbe pravzaprav kadrovniki v podjetju slišijo in čutijo in vidijo. In če niste sami pripravljeni na to funkcijo, pa stabilni, potem ponavadi vso to energijo povlečete na sebe. Pa niste odgovorni za to. Vaša naloga je to samo, da jih dobro poznate, kdo vas posluša, kdo je na drugi strani. In zato je pravzaprav pomembno, da znate postaviti meje. Meje se postavljajo ravno na ta način, da začnete postopoma trenirati vsaki dan posebej. Seveda, težko rečete, ne, kadrovska služba je ogromno administracije, vse drugo pade na nas, samo ne dejansko tisto, kar zdaj jaz govorim. Ampak ne glede na to, koliko delate s kadri, vedno rabite čas za sebe. Sami si morate delo tako organizirati, da bo vam odgovarjalo. Če imate občutek, da ga je preveč, se ustavite pa pogledajte, kje je možno optimizirati. Vedno je možno nekaj optimizirati. Če ste pa v okolici, ki ne daje vam sistematično informacij, takrat, ko jih rabite, pa si začnete postavljati pravila. Če to ni do takrat, se pač to ne bo zgodilo. Spravi, sami začnete postavljati svoje meje in svoje pravila. In to je v bistvu tisto osnova. Ko kadrovnik sebe dobro pozna, bo neposredno začel dobro spoznavati celotni tim, v katerem je. Ne glede na to, da vedno so stvari od vrha odvisne, od direktorjev, pa lastnikov. Tam je najmočnejša informacija v sistemu. Ampak to ne pomeni, da se mi moramo sistemu prepustiti. Mi se moramo prepustiti v osnovi samemu sebi. Zato si postavite najprej sami jasne meje. Tako da toliko za zdaj. Hvala.